Kot so v odgovoru na naša poizvedovanja zapisali v Državni direkciji za infrastrukturo, so članom agrarne skupnosti, ki so lastniki dveh večjih parcel, že konec novembra posredovali ponudbe za odkup skoraj 4900 kvadratnih metrov zemljišč, potrebnih za izgradnjo krožišča. Ponudbo direkcije v višini slabih 5 evrov po kvadratnem metru je, kot navajajo, sprejelo 18 članov agrarne skupnosti od skupno 25. Agrarna skupnost je imela svoj sestanek, kjer je bila zadeva predstavljena, tudi kakšne so pričakovanje s strani direkcije za ceste. Člani so nekako to sprejeli kot za svoje, razumeli sam razvoj prostora, ne želijo biti tisti, ki bi zavirali. Po navedbah direkcije so pogodbe o odkupu zemljišč trenutno še v fazi sklepanja in potrjevanja na pristojni finančni upravi. Seveda, če bodo to podpisane, seveda sledi tudi razpis za izvajalca, namreč projekt je že dolga leta, tako da si želimo izvedbo v čim krajšem času. Če bodo ponudbo sprejeli vsi člani agrarne skupnosti, bodo postopki pridobivanja zemljišč predvidoma končani do konca januarja, razpis za izbor izvajalca gradbenih del pa naj bi potem objavili v marcu, še dodajajo na direkciji. Po končani izgradnji bo občina za poslovno cono vendarle lahko pridobila uporabno dovoljenje, ovir za morebitne naložbenike pa ne bo več. To se nam zdi ključno, dobro gospodarstvo pomeni tudi aktivni šport v občini, razcvet kulture, skratka, to je nekako predpogoj in tega si vsi želimo, predvsem pa novih delovnih mest. Zanimanje za cono, ki že ima urejeno vso komunalno infrastrukturo, po besedah Kaplerja obstaja. Če bo občina uspešna na razpisu gospodarskega ministrstva, se ob izgradnji krožišča obeta še ureditev cestne in elektroinfrastrukture ter telekomunikacijskih vodov znotraj gospodarsko-tehnološkega centra. S tem bo cona popolnoma opremljena, čakala na prihod novih naložbenikov.